курсе. А, є. Мав сам ти пошук углядав. І от тогда мою дам. Шалам. Так і ось. Бару. Леліс. Спав. Чи був мав спанчко? А. Кому познаш? А добре познаш. Бом, ютер бом шимал со спорта в Люблана. Там бом шимал по Люблана. Какой зеки? Какой зеки? Как усе почуваешь мне голову? Бо ше здесь же патерин. Патерин ше здесь же. Окей? Ше мал потерин. Ще мав питати, а ти мав позивитися, як ви питаєте. Окей? Я вже думав, пішов покажу нові волі. Рій приповнив карки. Укачеш. Мав ти вам помагав до лавинця посправити, до москуби посправили, позивитили все. Па на карку сам заперв ставу, кажу нові пішов. Та ти ще здеш, Юсе. Та ти ще здеш, ютер сам місто в Ублані. У Ублані був був поверєтно не 2-3 дні. Не бом ще назад, доки та задева не уєна. Ви заслухаєш? Доки та задева не уєна, не прийде назад. 2-3 дні, вероятно, де бом був у Ублані. А ти є ясно задева. Ви заслухаєш, не? Так от, та ти ще здеш, не? Ти усе мав. Сказав мені приятнички тебе на весі з колегами нашими. Ще так єдно. Ти усе. А ти є справом до мене. І тобі не слідно до мене. Я ж вам тискати воду будемо. Побому тобі помочь там, де буде дело. Він до мене прийде, він те задив у воді. Окей? Та ти не ще здеш. Що мав потерп, що мав потерп, ти усе. Ти носи потерпу, ще ту потерп, та ти один. Він ти усе. Біжи ще мав запрелат, ти запрелимо кафетерія, да, мав. Греш, мав, все запрелимо, мав, до кафетерії це. Чуєш? Ти се запрелам мав вен, чеш. Ти мама пелала кај вен од мене. Ше та тен здрж, вача, ше та тен здрж, ту је усе. Окей? Тук де веш, је сам у Лубани, делам на тему да се стари уредија. Ин 100% заборе. У рока 2-3 днех, stvari bojo urejene in tu po hitrem postopku. Ok? Zdaj še ta teden, to je vse. Pa boš pa lahko domov prišel, pa se bo malo počas začelo rekreativno nazaj prevajati, z vajami, pa tako naprej. Pa ima je pa tudi eno proceduro, ki se da tu posrkati ven, mast, iz telesa ven tudi, normalno. Pa gre vsa mast ven. Ti si dena stvar, tudi se da narediti. Pa tudi mozaika, tako bi treba. A se še tole, pa bo vredno bilo, ok? Se ti bo spačalo. Si zdržal, si zdržal. Še malo potrp. Tole uredimo in ti tu.
Si greva za pera, da, enkrat do kafeterije, bi šel, dobra, ali je prepozno šel, je bil zaspan. Delavnico bo treba malo zrihtati, mi boš malo pomagal, boš povedal, kam kaj dati, pa bom jaz delal ti, pa bo pospravljal vse zrihtam, tako da bo tako kaj treba. Pa na čovem pa malo ribo loviti, pa malo hoditi, pa ribo loviti, tako. Dobro, pa dobro. Tu še zdrž. Ja, tako je to. Zdaj si imel malo cajt za pregruntati, zdaj si vedel, kako so stvari. Zdaj si skusil, kako so stvari. Zdaj veš, kako so stvari. To bo boljš. Vedno je treba znova začeti. Zmeraj se človek ne nauči novega, ne? A ni res tako. Ko se naučiš, moraš spremeniti. Je tako. Ko nekaj vidiš, se nekaj naučiš, se moraš temu prilagoditi, razumeti. Zboljšati, pa naprej jeti. Nikdar ne smeš ustaviti. Tako je življenje. Takšno je življenje. Vedno moraš graditi. Tako je to. Tako ti dam malo masaž, sem ga vredno malo masaža ti dam. Čakaj. Čak pomislav. Ajde, gremo malo. Greš? Gremo malo za pelice. Ne, pet. Bi šel? Res? Ajde. Vidimo še duško. Gdješ? Pet. Ajde. Pet. Gdješ? Pet. Niti do tega. Niti do tega. Ovo bom prej smal zmesiral. Aha, malo bolj se počutiš, ne? Isto je bilo malo prehodilo, zamiš. Noge imaš tudi boljš, boljš, ne? Boljš se počutiš. Ja, vidiš, kako je to. Še na teden. Še tu verjetno, da ne. Bom jaz po hitrem postopku uredil. Po hitrem, tukaj se da postopku uredil. Zadevam. Aj, boš malo vaje delat, a? Boš malo vaje delat, ti ni do tega. Ni do tega. Pak sem pol sedem, treba malo. Thank you.
ma tutto in nero, sai. Kaj se pa tle drži za glavo? Te kje boli, kaj je glava? A? Te glava boli? Kaj? A? Te glava boli? Ja. Čakaj, ne vidimo. Čakaj. Te glava boli? A? A te glava boli? Tu mi govori, te glava boli? Oh.
slišiš? Ne slišiš? A ne slišiš? Oče. Ne slišiš? Ne slišiš? Ne slišiš, ali ne? Povej, če ne slišiš. A me slišiš? A te glava boli, to mi povej. Povej mi, če te glava boli. Ne boli te glava, ker se vidim, da se držiš, kako je za glavo. Da sem videl, da se držiš. Je v redu vse? Jaz, kako je, se počutiš v redu, ali te glava boli, to mi povej. Te boli? Imaš bolečino, kje? Če znam, kako bi že. Vidio sem, da se oče nekaj za glavo drži, pa sem mislil, da ga glava boli. On se večkrat za glavo drži. Se večkrat za glavo drži? Ja. Ja, se je pravo. Če je samo tako polje v redu. Neč te glavo ne boli, kaj? Neč ne boli, pravo da ga neč ne boli, samo da oslušne aparat. Tako da glava večkrat drži. A ja? Ja. In kako se te? Zanimivo. Je zanimivo? Ja. Zanimivo. Tukaj imamo prijatelj, zanimivo. Savo. Malo bo jedla, prav? Evo, daj. Prijatelj se je pa šla malo na obisk. Aha. Pa bo malo. Malo. Ne? Veste kaj je? Nisem. Tukaj bilo tam še jaz. Nič to. Ja, vi brez vaše pomoči ne bi šlo. Jaz bom čisto tako povedal, jaz sem hvaležen, da pomagate. Ja, tako je, ja, tako je. In hvala vam, da lahko pomagate. Vse ne bo več, mislim, jaz bom probal urediti, pomagati, da pride domov nazaj, kakor se da hitro. Ja. Urediti zadeve, tako da imam še potem tamo. No, ne, vse jo, mislim, jaz čisto veselim delom z njim, mislim, ja. Bomo uredili, da zadeve. Jaz sem čutim dober zaprenje, jaz vedno tudi vzeti. Ja, mi povedal sem v jutri, da gremo v Ljubljano, bomo te zadeve uredili, pa bo boljš. Pa bomo šla kje ribe lovit namest tega, pa hodit malo, pa tako. Jaz sem lahko ležen. Ne, jaz, mislim, jaz nijam težav, jaz čist vesel. No, vem, da nimate težav. Ne tako vzeti, pač. Različni se kaj motor sem. Ja, ja, ja. Sem malo gore. Malo gore. Malo gore. Ja, boli ga verjetno. Pa je, dolgo časa je tu že v taki situaciji, jaz čist nekako razumem po svoji. Čist. Ja, ja, počas. Vse bo vrede, kako kaj prejede. Aha, tudi vode dobiti temo, ne? Ja, kaj je vse rekla in ne more požerati. Dobiš na kašico, bo to še. Ja, ja, ja. Moro pa, riskantno. Dobiti pivo ne more, ne? Lahko tegno pljuča, pa bo. Ja, ja, pa je pa zelo, ja, ja, ne dobra stvar. Ja, se pravim, hvala vam, ker pomagate mi tudi, da še malo zdrži, pa bo hvala. Ja se že prepoznal te nekaj, ne? Ne, ne. Ne. Sve ne deva, sem pa s sopravicom, ne, ne. Nič ne. Ja. Malo ste mogu roko primakniti. On vode
In hiperaktivni. Ja. In zaradi tega je on je moral včasih kar v bolnico priti, da sem mu dal polet, recimo. Ne? Da se ga, ja, trmas, kot kar ste rekli. Ne? Jaz sem upravo da povedal, ne? Ampak pač ne. Ja, veste kaj je? Ni njegova krivda vse. Ne, vse. Veste kaj je? Ne, se ne račem. Je bilo svašta, je bilo. Tako da, vse vi veste, kako je kaj. Vi vas prvič ne vidim, ampak vi ste že tukaj kar nekaj časa. V tem domu, to v temih. Nisem tako dolgo bila, sem prej drugi. Gdje ste bila, res? V Lani. V Ljubljani ste bila? Tabor. V taboru? Je. Kako? Kje je v taboru? Dom starejših tabor. A, dom starejših v Ljubljani ste bila? Ja, pa po Trebnem. A, ker jaz se vas spomnim. Po Trebnem ste bila? Ja, drugač. Če se mi od kje druge spomnite. Lahko da še od kje druge. Lahko da še od kje druge. Če imate kakšne, če imate kakšne pse mogoče. Koška, če imam, nimam še. No, bom pa može. Recimo, tam ima tukaj. Delam na temu, da bomo. Meni se všeč. Kaj pa imate za ene? Jaz imam bobtail. Bobtail, tudi je pa, kakšen je pa to za ene? To je tam do 35 kg. Aha, to je velik tak, ne da? Mater, 35 kg, to je pa šast. Ja, tu se nemški čar ima več. Ima več nemški čar? Nemški čar ima 5 do 45. Ampak to je velik koža, kaj ga imate vi. To je normalen pes, to ni za naročje, ja, ja, to ni no, za zabojstvo, ja, ja. To ni za... Je to za ubojstvo? Ne, to je zabojstvo. Ne dovoljte, da pride ubojstvo? Ne. Aha. Ker rajši bodo nam krožnik zapolizati, kot pa tega ubojstva. Aha, aha. Krožnik okay. Se da umiti, ubojstvo ne moreš še gijeno zdržati. To je pes, ki ima ful dlake, angliški očar, drugač. Ima belo glavo, vse ima kosmato. Pa si v trup. Ja, se spomnim, vi ste, bi rekel, tu je bilo pa tam enega leta, kakor se vrst spomnim, bilo pa tam okoli leta 2008, pa, ki ste neko starovanje, neki ste na svoje začela, pa presegila. Vi ste originali z Novega mesta, ne? Ja. No, vidite, da se vas spomnim. In tu je pa hiša vaše mame, verjetno, ker mama je ločena, ni? Ne. Niste ločena, starša? Ne, moje starše niste ločena, moj oče je tapetnik Jerman iz centra Novega mesta, čist iz centra, iz Prešernovega trga. In jaz sem tudi živela do svojega 16. leta na Prešernovem trgu. Jaz se ne vem, koliko ste mlada. Jaz sem stara že. Ja, jaz sem star. Jaz sem ne, star. Ne, jaz pač sem stara nikaj. Ne, jaz sem starejši od vas, tu je stil. Sigurno, da mora biti razlika. Kam ste dohodili? Veste, kako sem starejši od vas, vam bom povedal. Na vas se ne vidi, čist neč. Ja. Res ne. No, ampak vam bom takoj povedal. Meni se ti da ne. Vi ste bila še rostno mlada. Veste, kako ste vidi? Vi ste enih 40 let stara. Ja, ste me pa fajn po vladu. 52, dragi moji. To pa ne bo. Tako. Ja, jaz sem 71 letnik. Tako kot jaz? Tako. In ste hodili moče, kaj ste pa hodili v osnovno šolo? To sem pa dolgo. Ja, kaj ste hodili v osnovno šolo? Ne, tam sem dovoljno, ker sem jaz na Kati Rupena. Na Kati Rupena ste vi hodili. Ja, ja. Drugače iz centra mesta doma, ja. Ampak mi smo se leta 86 preselili na Šedovo. Iz centra mesta ste pa doma? Ja, bila. Ja. Ampak tisto, katerega leta ste se preselili? 86. Ampak 2008 ga se nekaj zgodilo, ste imeli stanovanje novo ali nekaj tazga. 2010 in 2008. Stanovanje, mislim, jaz imam stanovanje kar nekaj. Tako, mislim, imate kar nekaj stanovanj? Mislim, kar nekaj. Imam, do nedavnega sem bila lastnica te hiše, ki sem bila rojena, spravno pa še imam trgu, ko sem te prodala. Prodala ste jo? Ja. Koliko je pa vrlo? Ja, velika če to je. Ne, mislim pa kaj, ne se sekirati, ampak sem zanimam, tako, katera hiša, stara hiša je tu? Ja, sem zdaj čist tik tal porušil pa na... Tik tal porušil? Čist tik tal. Kje pa ta hiša bila? Prešel v tak, veste kje? To je to, ko se peljete z avtom, ali pa, mislim, bom tukaj, ko se z avtom peljete, ki je ta spomenik, pojmo, brate, pesem v svobodi.
Tle nasproti knjižnice študijske, je ta spomenik in se pelete gor in je čista prva hiša v vrsti, ki gre potem proti tržnici dol. Je bo včasih trgovina Agro noter. Gdje ste gor, pogreba dol. O, vem katera je. Čista prva. Tiste bo vaša hiša pol. To je bila moja rojstna hiša, ja. Ja. In to hišo sem jaz prodala in ta je kupil to mojo hišo in še ono hišo zraven, ker gre pa na Kasteliče vodo. Kdo je pa to kupil? To je pa kupil Vardjan. Kdo? Vardjan. Vardjan? Ja. Je kupil Slovencom? Jo, ja, Slovenc, Vard, Istok mu je ne. Aha. No, iz Novo mesto. To je tle iz Novo mesto. Ja. Je kupil in porušil dol. Ja, to je bila vredna zgodovinska hiša. Kako? On je kupil v bistvu gradbeno parcelo. Mislim, jaz sem se pač naveličala, jaz kot sama, ne, kot ženska... Stare hiše so drage za vzdržavati. Drage za vzdržavati, sicer jaz sem zamenjala komplet centralno, vodovod, elektriko in hiša prekrila, in okno sem zamenjala, samo bi bilo treba še, ampak jaz sem se naveličala vsega tega sranja, ker ena ženska in hiša obnavljati je zelo zajebano, ker se noben resno najemna in... In tu, ste zamenjala, tu ste pa zamenjala katerega 12. leta? 2012. Kaj sem, da sem to zamenjala? Jaz bi se zamenjala še nekaj, ki bi še foter živ. Foter je 29, da umrl. Stregat sem centralno pa okna. Pol kasnej sem še elektriko, pa ne vem, glansko sem to nekaj rihtala. Imam pa še hišo na Šegovi, je prazno. To imam stanovanje v bloku, revozo v Bajan. Mah, dosti tega mislim. Zdaj pa živim pa v Podgorju zdaj. Zdaj pa še v Podgorju živite? Ja, tam je pa še lepš. Imate fanta? Imam moža, imam dva otroka, imam pse, imam kmetijo. Ja, pa to je od leta 2008. Se je to zgodilo, do 2010. Jaz sem se preselila gor, nisem se hotela prej... Čestitke. Direkt iz porodnišnice 2000. Dva otroka imate, pa moža lepo bo vse. 2002 sem se preselila. O, čestitke. Ja, tako 2002 že? Ja. Direkt od 2002 ste že živite skupaj pol. Ja. Ja sem pa izplačil na robe, da živo. 2002-2005 je bil to drugi rojen, hobila sta pa osnovno šolo na Drsko, nisem jih hotel pa tudi odgrati. Odgrat bi spadal, ampak nisem hotela, sem se prišla na Drsko. Aha. A tako? Ja, tako da je, ja. Zdaj sem pa Podgorju. Da bi šla takoj nazaj, če bi bilo. Šla bi nazaj? Takoj v mesto nazaj. Ne, zakaj? Takoj. Jaz nisem človek... Za Podgorje? Za Podgorje. Zakaj ne? Sploh ne za naravo, ne to tam, mislim, če smo rekli. Pa tu so zdaj že ogromni otroci. Ta velik je 20, on študira v Ljubljani, mali pa 17, pa krenem. Dva fantka, ali tako? Ja, sta nas takoj bolj fanta. Od dva metra. Ja. A tako je. Smo že dolgo, ja. Posle pa vidite dobro zglihala vse skupaj. Ja, sem se pozno odločila za to otroke, ampak vse ne. Prosim? Pozno sem se odločila za to molerijo, ampak vse ne je ratalo. Dobro se je to naredilo. Če bo mi to ratalo. Posle bi to skompletirala, tako kaj treba. Zdaj sem pa tle. Otroci veliki in me več ne rabijo, da sem pa tle. Cele dneve. Celo noči. Ne. Ja. Veliko delate tukaj imate? Ja, danes sem od 7 zvečer do 6 zjutraj. Pa tu vam plačajo na dure pa taki zadeve. Državna firma tla ne neče plačajo. Ne dajo plačajo, ne plačajo? Če ne, mora dati čas in pol, kako državna firma ne plačajo? Ne dajo na dure čas in pol, ali kako? Ne, na dure ne boš dolgo plačeni. Pol enkrat, ne vem, ko se ti res velik nabere, si pol mogoče še dan doma in to je to. A, vi pol zamenjate te ure? Jaz tudi namaram tih 20 evrov za duro brez veze, kurče sem doma. Ajajajajajaj. Boste pa za dopust koristno, ne? Če bo kaj delati, so prišlo. A, v Podgorju da ste pol? Ne. V Podgorju da ste? Ne. Ja, jaz kar daskrat sem že tam čez, se bom spet začel hoditi. Ja, ne vem, kje je čez. Podgorje je kar veliko. Podgorje je veliko, ja. In Bentiš, jaz ne vem, kam bi vas dal v Podgorju.
Mene težko, ker me sploh ne vidite tam, ker ne hodim niti, ne hodim niti hmaš, ne otroci nisem šel v šolo, ne hodim k nobeni na kafe, nič, mene tudi tam ni. Je, kaj pa delate bolj tam? Jaz imam tam pse in ko se da zvis v mestu. V mestu? Takoj, ko se da. Kaj pa skoške, ne greste na Gorjance pa to, nočete skoške? Na Gorjance ne, na Gorjance, skoške Gorjance zelo redko. Psi, no tam, kur pri nas, tam, kur padeža pa tam. Na Gorjance, kakšen če se pripeljamo, ne, če smo šli dvakrat peško. Ni vam všeč na gor? Ne, Gorjanci ne. Može pa všeč ali kako? Ja, on njemu pa všeč, ki tam rojen, jaz pa ne, pa ni. Aha. Jaz ja. Meni, te smo rekli, in te kamni, in te trava, meni to več ne pomeni. On je, on je tak, vi ste tako bolj kot jaz. Vi ste bolj taka tema kot jaz. Jaz sem tudi teman, tak, realno oči pa realno vse. Ne, ne, nisem tu, ni tu, tu, ampak jaz sem, da se gre stran. Da. Ampak, povejte, vaš mož je pa svetel, a ni on tak svetel. Ja, morda še celo malo blond, tako. Ja, ja. Se se ga spomnim. Pa, vaša hiša, tu se pa je pemo, ali posod sem bil, zdaj to težko. Mi smo na Mihuc, na Mihovcu. Boljš, da me niste povedal tega, ampak ali pojmo ni na kje Mihovc. Podgrad. Podgrad, kje pa Podgrad? Podgrad, katerega jaz poznam, ja. Je tist tam, ki se gre na Trško goro. Ne, Podgrad ne, ki je Mihovo. Pojma nima. Kaj, ko se gre, se peljete proti Metliki, po glavni cesti mimo Prepiha, proti Metliki, zavijete za Podgrad, ja, ja, in je prvo vas je Vinja vas. Tudi je na levo, ali kako je to? Desno. Levo je Cerulo. Tudi je še višji gor tam, v tiste lepe hribčke, tam v... Se pravi, proti Beli krajini, pa na desno za višji cvest. To je tle, od Prepiha naprej. A, imate pa velik zemlje. Mater, vi imate pa veliko kmetijo? Nimamo veliko kmetijo, imamo hoste, imamo veliko kačko kmetijo. Čakajte, vi imate tam 10.000 hektarjev. Ja, kaj ni, nekaj pa. Ne, imate pa veliko imate. Mislim, za moje pojme imate dosti. To če tako imela nič. Mate, veste koliko imate, vam bom jaz povedal. Vi imate tam lepe košenice, nisem hosta. Vi ste vele posesnice. Ne, ne, nisem, jaz nič ne maram tisto, kaj naj bo. Ampak je, tam je polno, lepo je tam. Pa vam ni všeč tam? Ne. A tako. Kaj pa glop, ne marate nabirati? Ne, niti jest. Tudi ne, kaj pa kostanje pa to? Tudi ne, ne marate. Pravite, da ne marate glop jest? Ne. Da kostanje ne marate jest? A to vam pa ne verjamem. Ne, to jaz ne jem nič. Zakaj? Iz hoste jaz jem sem berovnice pa maline. Pa jagode. Pa greste nabrat borovnice pa maline? Ja, ja. A tu pa? Ja. Aha, okej, pa je v redu. Pa, tu vam pa verjavim. Če bi mi rekel, da ni česar iz hoste ne marate, ne, pa bi rekel, da je zdajki... Ne, kako? Niti divjačne ne. A mož je pa lovc? Ne. Ni. Ni? Ne, on je gozdar, ni nič. Aaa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 a
zvezi z lovcem. Ne, se jaz nisem rekel, da je. Prav, da divjačna sem. Ne, pač tam lovci hodijo mimo, pa ponujo, pa sem lahko bi... A lovci hodijo, pa ponujejo? Ja, mi smo čisto... Za odkup, recimo. Lovske družine padeš, ne, smo mi čisto... Za odkup, recimo. Ja, tudi za kakšne salame, ne, pa za kakšne... Pa vam ni všeč, recimo, salamce, pa to, ne. Koliko pa je na kilo, recimo, koliko je? Ne vem, to je pocenje tudi. Pocenje? Meni se poslije ne cedijo. Jaz po belje vem. Če sem, če poznaš ta se, da ti prodavljaj pocenje. Ali vidi, če treba za tudi narediti te stvari, pa ali nasoliti pa za to? Boljš ni problem, salame pa... Salame, ti je pa še boljše, kaj? Se je tudi navadno dobro. Domača. Ja, mislim, ampak divjačna je zdravo. Mah, meso. Ja. To je pa pol, me pa veseli to. To me pa veseli, da vam je tako... Kaj? Dobro slavfalo zadeva. Ja, se pa to, se... Zdaj, tako gdje greba to. Si moraš vrniti, da je zlavo. Ampak probam razumit. Ste rekla na košenice, ne? Tle, v mesto, ali kako je to? Ne, na Šegovi imamo nekaj šel. Na Šeg... Kje je zato Šegova ta? Tle, kaj je centr šol. Aha, tam imate hišo. Pa je to...
Tam imate početa pa mamo. Ne, oče je umrl 99 leta, mama pa 7 let nazaj. Oba sta umrla? Ja. Aha, malo se žali. Ja, tudi. Pa je, pa je čisto prazna hiša tam ali kako? Vi greste sem tam pa tako? Ja, pa brat, da pride iz Ljubljane, da ima kam iti. Ja. Brat pride iz Ljubljane, pa se sreče? Ja, kdaj, ne vem, trikrat ali nekaj, štirikrat. To tudi ne povedo, da ima ste brat. Dobro, to še starejši, ki to pa 67 let. A ja? Ja. Zdaj se spomnim to. Zdaj se spomnim vašega brata, končno. Čak te pa vaš brat? Vaš brat? Se to zadeva spomnim, probam se spomnim to. Pa se je on poročil? Ne, on ni poročen. Ampak otroke ima pa to? Nič ni. Ni mu zaupalo. A nima nič otrok? Nima otrok. Niti ni se kot poročil. Ampak ženska je pa bila pa najmo. Eno žen, mislim, eno punca je imel Tatjano iz Ljubljane eno. To je to. In to si pa ne bi predstavljal, ker jaz sem mislil, da je on 100% bo držina, pa vse, pa ni zaupalo. Nikoli ni maral, on je skozi govoril, že kot zamekim, da ne bo imel. Da ne bo družine imel? Ne, da ne bo imel, sem ga poročil, da to ne bo imel. On se s tem ne bo hvalil. Ja, vse se zgodi, ljudje smo različni. On ni maral, to ne bo slišati o tem nič. Tudi ni nič. Da, ste pa vi skoristili. In je tudi prav, da nima nič, ker če nisi to razvedel domaš. Važno, da se vidi za stopta, pa da pridete skupaj. Tako. Tako? Ja, mislim. On je sam, ima svoje življenje, svoje mišljenje. Kaj pa on kje počne? Ne vem, skupaj sem za vos. Ampak on je, kakor se s njega spomnim. Zdaj se moram pa to zadevo spomniti. Vem, da je tak bolj visok, to vem. Bolj visok je od mene. Pa sem jaz tam 180, pa je on večji od mene, tam 182 sem jaz. Ja, pa je tam nekaj 185, nekaj tazga. Ja, pa je tole to zadevo, pravim še. Njega se pa zdaj zelo, zelo spomnim. Ti pa fejst fun, ne vem. Ja, ne vem. Čak te malo. Ja, pa odkje se ga pospomljate? Pa se tu hudiča ne more biti res. Pa to od 95 leta, madonca. Kaj je ono, da se jaz to zadevo malo spomnim. Ja, tako bi se ga pa spomnil. Ja, to je. Izvenzemljske zadeve. On, kukor se jaz to zadevo spomnim, Tu je pa še primer, ali tu je pa, tu da se probam spomniti. Ja, je končal za inženjerja, ne? Srednjeno pa je pa za inženjerja, en inženjer je rako. Ja, kemijski. Kemijski inženjer. Ja. Pa spomnim se ga ene tam, on verjetno tam nekje zravo neke železniške proge živi, ali kako tako. Tam je neka proga, ni neki... On zaživi na Dobrovški Ljubljani, ne vem, če je takšno proga. Ni tam ene, kaj pa recimo takrat enega, ta je že bilo, bi rekel tam enega 2000, dva kitacka. Če gremo nazaj v čas, tam 2005, 2002. Tako bi pa še za Bežigradom, pok tudi ne vem. To pa je, ali ni? Tam tudi ni? On je nasprot gospodarstvene razstavišče. Ne, ali jaz sem, mislite, jaz pojma nemam. Jaz sem bil na tako velik kraj, da pa nikamo ne grem, jaz sem pa res not za računalnikom, pa če grem, gre sem bojaj delo na kaj tazje, pa gor pa dol in tu je vse. Pa ali morate psa nabal? Ne, kuško moram obvezno nabal, jaz tudi hočem, kuško jaz tudi bil. Da bo očemo družbo, da bo znam še v ribe loviti. Ja.
V glavnem, vesel sem, da pozdravite brata, da bo. Bom, ki ga vidim, da bom. Pa kako mu je pa ime? Tomaš ali kaj je? Andrej. Andrej, pozdravite ga. Andrej, on je nikoli preveč. Prosim? Poznate knjigo, Andrej, on je nikoli preveč. Ja, vse je res. Jutri gremo v Ljubljano za IFP za delo. Ja? Pa pa še ta teden se to uredi. Tako da ene dva, tri dni me ne bolj v novom mestu. Lahko tudi več, ne vem koliko je, ampak dokaj se to ne uredi, ne pridem nazaj. Ko pridem pa nazaj, bo pa zadeva urejena. Ok? Tudi garantiram. Tako je. Zdaj bom pa jaz šel, ker mi bojo vam, da sem že malo predolgo časa da ostal, pa lepo nazaj pa šel spet, pa drugač zadeva. Še pa ljubljavi, zrihtemo se pa gremo, tako ko je treba urediti vse. Kako me slišiš, kaj je v redu? Ne dobro slišiš, no, fino je. Ja. I bom jaz slušni aparat tukaj pustil. Ja ti ga bom pustil, pa ti ga bom tele gor dal, slušni aparat. Ja ti ga bom gor dal, pa še eno baterijo ti bom priložil zraven, pa mami bom povedal, da me slušni aparat, da sem ga dal tukaj. Če se ga da samo noter v šesti let, pa boš lahko slišal, kot ti to zdaj. Ampak ta teden bo urejeno, ker jutri gremo v Obama. Še ta teden zdrž in to je vse. Ok? Mi hočeš kaj povedati še? Imaš kaj za povedati? Mi povej, če imaš kaj za povedati. Me dobro slišiš, ne? Me slišiš fino? Ajde, jaz moram jeti, ker se moram pripraviti. Jutro imam pot v Ljubljano, je ponedeljek. Zadeve urediti. Potem se pa vidimo spet lepo. Ta teden je tu urejeno ta zadeva. Ok? Še ta teden zdrž, vidim. Potem pa domov prideš, no šta pa ribe kaj dobiti. Jaz te zrihtam, zrihtamo nazaj, da bo tako, kaj treba. Še potrk na tel. Ok? Vse bo v redu. Ta teden še zdrž. Ta teden še zdrž. Vse bo ok, ajde. Moram biti jaz, kaj bojo zaprl, ok. Če imaš še kaj zapovedat, ni mi povej. V Krki je polno rib. Ribe kukar češ. Nobenih ribičev. Mi je rekel eden ribič, mi je rekel, da je samo 700 ribičev, kaj tavce. Drugih je pa 1700. Zdaj jih je pa tretjina, toliko jih je. Tako da, rib je pokaj češ. Jaz te zrihtam, bomo prišla domov, pa boš začel spet normalno živeti. Ribe loviti, pa z mano jeti, pa tako okoli.
malo izkušen si si nabral. Malo izkušen si si nabral. Uporab to. Tako je, tako je življenje, rečemo. Če jaz moram jet, res. Jutri sem v Ljubljan, pa začnem te zadeve urejevati. Ti se le bom pomir, vse bo urejeval. Ti se lepo malo naspi, lepo se malo vdahem, pa je, to je vse, kar je. Ajde, mi da se vidva, jaz v Ljubljano grem, grem mi v roku 3 dni, bo jaz to videl gračnice. Ok, bomo začeli tu po hitrem postopku urejeno pa zadevo, da dobimo domov, pa lepo prideš kopalco in tako naprej. Te treba rehabilitirati, vaje delati. Sprehajati se malo, načovanje, tribalo, vidite, tako naprej. Treba se gibati, živeti normalno. Treba i nekaj narediti za to, treba se malo potruditi. Jaz sem potrudil. Še kakšno baterijico tako na njegu. Še eno, še eno imam. Evo. Tako. Imamo te baterije, imam izkatlava podal. Pa, če jih do privoji. Idemo je do tega. Boljše, nevarno. Tola. A tisti, ki imaš ti in tudi vse tri. Tisti slušen aparat, ki dela. Ajde. Tole ti bom vzel lepo van. Iz ušes. Tem se ta zadeva uredi. Jutri grem v Ljubljano, tam ostanem 2-3 dni verjetno. Ne grem domov nazaj v Novo mesto, da se ta zadeva ne uredi. Ker pa ta zadeva urejena, bomo pa počim hitrejšen postop pri tebe rehabilitira, da boš spet hodil lepo. Zaribiš kopalce in tako naprej. Da boš še malo ribo lovit in tako naprej. Ok? Da se lepo umir. Ti se lepo umir, počin se lepo, oddahni se, to je vse, kar je, nimaš se kje sekirati. Slušni aparat ti bom lepo pustil tukaj, da boš imel. Ja,
Čakaj, da bom mesto vzel. Ja, da ga boš imel gor, ali je, kako bi rekel, a moram je, to još. Moram je, to još. Dva, tri dni bom v Ljubljano stal sigurno. Tako, tega bom izklopil. Ti jo všeč, čak ti, da bom izdal. No, čak ti, čak, ne, ne, čak ti, da jaz dam. Čak ti, no. Vse je fini, ta slušni aparat, ne. Fino dela, tako poceni, ampak. Ne slišiš dobro, ne? Dobro dela. Ja, vidiš, ko si ti asfalti pomaga, čak. Ove se, ti nas i kjeri su, neč, to se došti že provadno nazaj lepo. To je tak najbolj nastavljen slušan aparat, ampak fini. Po cen, tak, aparatek, ampak dela, dobro. Dobro dela, ne? Ne slišiš fino. Vse bo ok. Umer se lepo. Vse bo v redu, ok? Zritamo te in prideš do mure, ko uspeh. Ti boš prišel domov, tu se zavede, da jaz te bom pa dubil domov, da boš spet rehabiliteral, da bo tudi treba. Češ plunt ven, ti dam za plunt, češ plunt ven, ti dam tisto skodelco, boš plunil ven, čakaj. Ajde, če boš splonil ven, plon, če boš, če hočeš plon. Kaj je, kaj je plon? Ja, jaz splonim tam, tvoj, splon, če češ. Če lahko sploniš, ne, sedi samo splon, jaz te bom obrisal, lej, bom servet, kar pa tu obrižem. Če hočeš splon tam. Lahko sploniš, če češ. Skodelčka. Splon ven tiste, ko imaš v ustih, imaš eno slino. Tista slina, ko imaš, splon ven. Splon je, če češ. Ne boš? Ne boš. Boš pa drugič. Pa bom pa nazaj del, če ne boš. Če nazaj del, če boš plunil, lej, lej, plun. Lej, plun. Plun, če boš. Plun, če boš. Lej, te obrišem, lej. Nočeš, ne? Plun. Lej, plun. Plun, če boš plunil. Plun, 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 ja, ja, ja. To, to, to. Porin ven ti se slino. Porin je ven. Ne? Pa če ne boš, ne boš. No, tu nazaj del pa. Še potrati ta teden, ko ima te zadeve uredili. Zdaj pa jaz res grem, moram jeti.
ti si preveč zaskrbljen, ti si preveč zaskrbljen, ti si preveč, ti si preveč, tebi, ti si čist absorbiran, zaskrbljen si in tako naprej. Malo se pomeri, okay? Vse bo v redu, jaz bom te zadeve uredil se. Ti se pomeri lepo, nehaj premišljati, lepo pomeri se lepo, naspi se lepo, pomeri se lepo, še en teden in tudi vse. Tudi to. Jaz se grem pa domov, moram se še drugih stvari pripraviti vse in tako naprej. Pripraviti se moram za jutro. Tako da tudi to. Aparat ti bom pa postil tukaj. Samo tega, tega bom na mizo dal. Da če slučajno mama da hoče uporabiti, ali pa zravniško vsebe, kakorkoli, da imajo tukaj. Tudi se kaj. They even told me during MKUltra that this is what I'm going to be using. I don't know what they have in their mind. Tako. Tako, tako. To ti bom vzel, slušni aparat, pa ti ga bom tlele dal. V Ljubljano grem, uredim te stvari in te pripeljem domov. Tu je vse, tu je dogovor. Ta teden zadeve začel urejevati in ne pridemo do novega mesta nazaj, da te stvari niso urejene. Tako, da bo vse ok. Domov boš prišel in ribe bova šla loviti in ribe boš še lovil in hodil boš in vse bo v redu, tako mora biti. Ok? Kaj pa to? Tu pa nisva naredila masaže, kaj odzad takole. Je to dobro? Kako se pa tu počutiš, kaj? Kako je pa tukaj? Dobro ali ni? Je to ti paše takole? Čakaj, ne bom s tem svetu ti.
Tu ti paše? Kaj pa to je, kaj boljš? Tu ti paše, kaj tlele? Ok, tu ti bom vzel. Slušni aparatek. To bomo dala tukaj. In tu je to vse, kar je. Tako. Ajde, tule bomo zaprli, tlele zaprem. Ora potegnemo gor. With amazing humor. Still the same bed that doesn't, that malfunctions. They promise me it's gonna malfunction. Okay. Okay, everything is okay. Ajde, lepo se mej. Se vidva, okay? Vse bo okay. Jaz te zadeve uredim, da bo tako, kaj treba. Ajde, lepo se mej. Zdrž še ta teden. Tako, tako. Še malo zdrž, pa bo. Še ta teden zdrž.